Jaz prihajam iz športa. To, kar sem se naučil skozi delo s športniki, poskušam pokazati ostalim ljudem, poskušam pokazati, da se da iz športa marsikaj naučiti in da znamo skozi izkušnje naših vrhunskih športnikov poiskati pot do uspeha. In o tem bomo danes govorili. Prva stvar, ki jo moramo razumeti v kontekstu vsega tega, kar smo do danes slišali, kdo so geniji, kako nastajajo geniji, a se rodijo ali jih oblikujemo, kaj si želimo. Najprej pa vas vprašam, kaj si želite za svojega otroka? Kakšen bi rad, da bi bil? Srečen. Še kaj? Zdrav. Še kaj? Pameten, zadovoljen. Skratka, želite si, da bi bil Superman, ne? Vse dobre stvari bi moral imeti. Predvsem vse dobre vaše lastnosti, pa čim manj slabih lastnosti vašega partnerja, ki jih je sicer zelo veliko, ne? Pa predvsem tudi kakšno dobro lastnost vašega partnerja, ki jih pa žal sicer ni preveč, ne? Najhujš pa je, če bo pobral vse slabe lastnosti vašega partnerja, ker s tem pa ne boste mogli živeti. Prva stvar, uspeh je odločitev. Do uspeha lahko pridemo, če se odločimo, da bomo uspešni. Zdaj na nas je, ali bomo tist mehen mucek tam, ali pa bomo ta velik lev, ki se v ogledalu vidi mucka. Kaj hočemo biti? Mucki, ki bomo zrasli v leva, ali levi, ki se bojimo vseh nalog, zato ker se v ogledalu vidimo mucka. Ampak to je stvar odločitve. Ali se odločiš, da boš celo življenje žrtev, ali pa se odločiš, da bo zmagovalec. To pravi prvo vprašanje za nas. Kdo smo in kaj hočemo biti? Zmagovalec ali poraženc? Drugo vprašanje. Ko smo se odločili, da želimo biti zmagovalec, zdaj tisti, ki ste se odločili, da želite biti poraženci, po mojem je najboljše, da kar greste ven iz te dvorane. Za ostale pa velja. Ko smo se odločili, da želimo biti zmagovalci, si moramo najprej to želeti. Življenje je danes borba. Če hočemo zmagati, moramo najprej želeti zmagati. In to želeti, seveda zmage so različno definirane, da bomo prav razumeli. Ni to samo borba na ulici s pestmi, ampak marsikaj v življenju. Najprej se moramo želeti. Potem, ko enkrat si to res želimo, mimo grede mnogi naši športniki so dober model za to, koliko zelo se je treba želeti, potem moramo verjeti v zmago. Potem se moramo odločiti za aktivnost. Samo od sebe ničesar ne pride. Skozi celo predavanje se bomo vrnili na to, kako trdo delo naredi genija pa zmagovalca. Kako trdo delo razvije potenciale, da lahko postanemo zmagovalci. Ena slovenska narodna pravljica govori o družini, kjer so imeli 7 sinov, ki so, mama je bila doma z njimi, oče je pa hodil po kmetijah in delal, zato da so lahko preživeli. Bili so bolj revni, vedno je bilo premalo hrane in nekoč, ko je mama mesla testo za kruh, te fantje, ki so vedno bolj rasli, pa so bili lačni, niso mogli več dočakati in so jo spraševali živčno mami, kdaj bo kaj zjesti. Je zgubila živce, je vzela eno pest testa, ga je vrgla proti njim in je rekla, nate, ne žrite se volkovi. In kaj se je zgodilo? Poznate to pravljico? Spremenili so se volkovi. Ko sem šel gledati, kako je to po drugih državah in narodih, imajo povsod podobne zgodbe. Kaj hoče zgodba povedati? Ni še konec zgodbe, ampak na tem mestu hoče zgodba povedati, da če želite, oziroma če mislite, da imate volkove, boste naredili volkove. Če mislite, da imate leve, boste naredili leve. Če mislite, da je vaš otrok Kalimero, ga boste naredili, da bo Kalimero. Ampak, kaj si želimo, da je Kalimero? Ne. Skratka, na vas je, da oblikujete svoje otroke in da jim date možnost, da se oblikujejo v pravo smer. Kako je to, kaj lahko iz tega poiščemo za današnjo obdobje? Na začetku smo slišali, da ne bomo samo jamrali, pa da bomo iskali poti ven. A lahko te stvari, ki jih v športu danes najdemo, iščemo neke usporednice za podjetništvo? Kaj je zelo pomembno vedeti? V športu, recimo nogometni klub Maribor ali pa kakšen drug klub, ne, v 2 mesecih te nastavijo za trenerja, v 2 mesecih, če ni rezultatov, te odžagajo. Ob tem,
da igralci, pa Maribor ni dober primer za to, ker je relativno dobro organiziran klub, kakšen drug klub ima v glavi. Ob tem, da trener oziroma vodja nima možnosti izbora igralcev, nima možnosti motiviranja igralcev, nima vpliva na zunanje igrice, ki se dogajajo od zadaj, rezultat mora pa doseči, če ne v dveh mesecih gre. V katerem slovenskem podjetju te zamenjajo v dveh mesecih, če ni rezultata? Ponavadi na 4 leta, ko pride nova vlada. Redko kdaj, takrat, ko bilo sicer. Šport je model, je model, s katerim lahko testiramo formulo uspeha takoj. Ali smo uspešni? Takoj se lahko merijo rezultati uspeha. Tam je ekstremno velik stresa. To je poligon za testiranje stresa, za učenje reduciranja stresa, za ustrezne preverjanje voditeljskih sposobnosti, za razvijanje kariere. Skratka, vse to so stvari, ki se jih lahko iz športa naučimo. Tukaj imamo sam nekaj zgodb uspeha, ki vse kažejo, kaj smo pripravljeni ali pa kako ljudje v športu delajo. Spodaj imate Rajmonda Debevca. Kaj ponavadi ljudje, a veste, koliko let on trenira? Letos je 40. leto njegovega treninga. 40 let trenira. Kaj si povprečen Slovenc pri 35 letih trenira 6 do 8 ur na dan? Pri 35 letih delovne dobe, kaj si povprečen Slovenc misli? Daj bo šel v penzijo, je res? Kaj mislite, Rajmond razmišlja pri 40 letih svoje profesionalne delovne dobe? Kako priti do medalje na olimpijskih igrah? Ob tem, da že ima zlato in bronasto. Da ima veljavni svetovni rekord, star 20 let. Da ima veljavni olimpijski rekord, star 22 let. Da ima praktično vse možne nazive in da zaradi tega, ker bo, če bo v svojo olimpijsko medaljo, ne bo nič bolj bogat. Kje iščejo motivacijo? A imamo take ljudi pri nas v zunaj športa? Če bi jih imeli, bi bili ta trenutek verjetno zelo, zelo visoko na vseh teh lestvicah uspešnosti, kjer zdaj padamo. Primož Kozmus, jadravci. Vasilij Žbogar je na prvi tekmi v življenju, toliko v odgovor o tem, ali geni in zmagovalci nastanejo. Na prvi tekmi v življenju je bil, ko ga vprašate, reče, sem bil na prvi tekmi v življenju 159 od 160. Danes je skiper ekipe America's Cup, katere lastnica je Barcelona, Španija. Danes ima 2 olimpijske medalje. V olimpijski sezoni, v času, ko je v Pekingu osvojil medaljo, je preživel doma 21 dni. Ta trenutek je v Valenciji že 2 meseca. Zato, ker je to način življenja. Zelo veliko se lahko iz športa naučimo. Stremljenje k popolnosti. Na levi strani imate enega najbolj znanih smučarskih skakalcev Walterja Steinerja, ki je v Planici v 70. oziroma 80. letih osvojil naslov svetovnega prvaka, s tem, da je skakal v današnjem času s precej naletov nižjega naleta na svetovnem prvenstvu. In ko so ga vprašali, kako to, da skače z nižjega naleta, je rekel, mene zanima, ne zanima zmaga, mene zanima, če sem sposoben neko stvar narediti tako popolno, da sem lahko boljši kljub temu, da imam bistveno slabše pogoje. Če sem sposoben neko stvar narediti popolno. In ko so ga vprašali, kako pa to, ni to malo čudno, a ni bolj, da zmagaš, pa da se ne sekiraš, je rekel, ne, jaz sem drugačen. In to, da je drugačen, je pokazal s tem, ko so ga vprašali, kdo je njegov idol in je rekel Jonathan Livingston Galeb. Poznate to zgodbo. Pri nas je nekaj podobnega Mitja Petkovšek. Velja za športnika, ki ima najlepšo izvedbo vaj na svetu, od katerega se vsi učijo. Kje zdaj lahko iščemo neke usmeritve v poslovnem svetu? Prva stvar, ki se jo moramo zavedati, če smo rekli, da si nekaj res želimo, potem bomo šli do cilja. Ampak moramo poiskati neko pot. Če smo si postavili cilj, naslednja zgodba je iskanje poti, je iskanje dejavnikov uspeha. Je potrebno razviti motivacijo, ki je taka, da te v bistvu zaradi same aktivnosti zasvoji, da v tem uživaš. Ker če nekaj delamo zaradi denarja, potem nikoli ne bo pravega učinka.
Delati moramo zato, ker smo s tem zasvojeni, ker nas to pelje v užitek. Samo to je možno. Poiskati moramo, naučiti se moramo, da porazi in krize odpirajo nove poti ven, da ustvarjamo alternative za situacije, ki ne bojo prave, ki ne bojo uspešne. In da se naučimo biti aktivni, ne pasivni. To je ena izmed ključnih problemov mladih današnjega sveta. Vse je hudo, ni nobene perspektive, najboljše, da sedimo v lokalu, v njih kavarnah, ki so gor v 42. nadstropju Nebotičnika v Ljubljani, mimo grede je kavarna na vrhu Nebotičnika v BTC-u. Ne? In sanjarimo o tem, kako bi bilo fajn, če bi bili vsi bogati in srečni. Zadnjič je v 9. razredu ene osnovne šole, ko sem vprašal otroke, kaj si želijo, kaj je njihov cilj v življenju, je ena dijakinja rekla, cilj mi je, da v čim krajšem času, na čim lažji način zaslužim čim več denarja. To je razmišljanje nekaterih mladih danes. In to je razmišljanje, ki je svet pripeljalo v recesijo, tam, kjer danes smo. Kako zgolfati, kako kupiti z krediti neke delnice, da bomo brez dela zaslužili. Ampak nekdo to mora plačati. In danes pač plačujemo vsi. Tja nas pripeljajo neki vodje. Tukaj imamo primer enega izmed znanih vodij, to je trener Panathinaikosa, Željko Obradović, ki je tako znan kot vodja, da si ljudje, igralci, košarkaški želijo igrati v klubu, kjer je on trener. A imamo mi take vodje? A jih znamo narediti? A razumemo, kaj bojo te vodje z našimi, ne vem, podjetji, državo naredili? A razumemo, da je področje, kjer delamo, tim. In da če želimo zmagati, moramo tega četrtega učiti pet. Carreras, pa Pavarotti, pa Domingo znajo pet. Fuša un ga moramo naučiti. Ali pa da je pri skupini pomemben tist, ki daje smer in tist pozadek iz repko miga, pa daje ritem. Če tega ni, skupina ne deluje. In da ključna stvar ni inteligentnost, ampak da vse raziskave kaže, da je ključna pot do uspeha v čustveni inteligentnosti, v socialnih spretnostih, v tem, kako znamo to povedati, kako znamo ljudi zanimirati, kako, ko se mož pa žena okrog Božiča po trgovinah potikata, pa žena reče, koliko imajo letos lepe plašče, pa mož reče, pametno, ja, pa imajo res lepe plašče, ampak žena je hotela nekaj drugo povedati, ne? Pol januarja, ko se skregata, pa reče, pa poleg vsega, da mi ne rečeš več niti, da mi imaš rad, to bi še razumela, ne? Da si še škrt ratov. To pa ni normalno, ne? Zdaj te pa ne maram več. Ker ne znajo komunicirati. Kakšne vodi želimo? Pa da ne bote mislim, da jih nimamo. Pa še znani so. Pa mimo grede v nekaterih obdobjih pa trenutkih potrebujemo točno take vodje. Vedno pa ne. Včasih pa potrebujemo drugačne vodje. A nas bojo te vodje pravilno usmerali? A nas bojo znali pripeljati do pozitivnih stvari v življenju? Pa dajmo pogledati, kaj vse imamo, kar ni tako pozitivnega. Kako lahko vodje delujejo? En primer enega taga vodje. Pa se vprašamo, ali nas bojo taki vodje pripeljali v pravo smer. Kaj mislite, kakšen zgled dajo taki vodje? A prispevajo k temu, da bomo uspešni, ali izzivajo vojne, konflikte. Pred leti sem bil na eni otvoritvi akademije za šport znotraj vojske in tam sta idealno sodelovala dva Iranca, iranska oficirja, to je vojaška inštitucija, in pa Američani.
Iranci so spraševali Američane, kako imajo šport v vojski organiziran. In tri dni kongresa so vse čas tičali skup, ob tem, da so njihovi voditelji bili popolnoma na nasprotnih straneh. Iran je teroristična država, za Ameriko med seboj ne sodelujejo. Tisti trije tam, ne samo, da so bili skupaj slikani, vse čas so se skupaj pogovarjali. Nikakršnega sovraštva ni bilo med njimi, niti slučajno. Pa imamo take, ki na verbalnem nivoju negativno delujejo. Pa bomo videli, če pridejo do uspeha. Fabio Capello, trener, nekdani trener angleške reprezentance v nogometu. Mimo grede, Angleži niso postali svetovni prvaki, čeprav so imeli njega za trenerja. Pa da ne boste mislili, da tega nimamo v Sloveniji. Trener slovenske košarkaške reprezentance, ki nas pripravlja za to, da bomo dobili medaljo na evropskem prvenstvu v Sloveniji. Pa pogledamo njegovo reakcijo z lansko letnega evropskega prvenstva. Še bolj zabavno bi bilo videti, če bi bila obadva, če bi stala, pa bi videli velikost. Kakšna je razlika? A mislite, da se da biti uspešen, če na tak način spoštuješ igralce? Se pravi, tukaj zdaj tega ne vidimo, ker smo kombinirali, nam rečejo, ne, nazaj pejmo, nazaj. Nazaj na prejšnji slajd. Rečejo, da je vse v glavi. Takrat rečejo pa navadi, ko ne najdejo rešitev drugje v telesu, pa dejansko je zelo velik stvari, se začne inicira v glavi. Dajmo pogledati ta posnetek zdaj, ki ga imamo. Zidane pa Materazzi. Dobro, zdaj bom pa prosil za pomoč. A lahko priješ gor? Dej me udar. Kdo bo koga? Ti me udar. Kako me boš udaril? Udar me. Ali pa nakaži, da me boš udaril. Kako bi me udaril? Tako. A ste videli? Ali pa če bi rekel, da ne smeš z rokami, kako bi me udaril? Kako bi? Ja. Malo si nizek, ampak ja. Tako nekako bi te, ja. A vidite, hvala. Kako se... Zdaj ravno razplantev se, rajš ne tvegam. Ljudje, če se tepemo, najprej uporabimo roko, potem uporabimo nogo. Zakaj je Zidane uporabil glavo? Kako to, da je ravno glavo uporabil? Ker je imel tukaj noter problem in ker je rabil sprostiti napetost v glavi in udarec z roko in z nogo mu ne bi mogel narediti. Imel ga je pa noter zaradi žaljivk, ki so se dogajale. In on je moral uporabiti glavo zato, da je prišlo do sprostitve. Seveda, če bi bil res vrhunski, si tega ne bi privoščil, bi najdel drugačen kanal. Ampak res je veliko stvari v glavi. In res se veliko stvari da tudi na lep način doseči. Drugo vprašanje je, a smo lahko v tej storilnostni družbi, kjer seveda, če hočemo uspeti, moramo zmagati. A je možno ta zmaga tudi na nek fair play način, na en lep način? Dajmo pogledati Ajax tekma. Vračajo goal out, ker so vrgli ven in po nesreči, ko je vračal v goal out, je dal gol. Vračal je žogo v goal out, zato ker je un prej zaradi poškodbe v out brcnu. In zdaj so po nesreči dali gol. Kaj pa zdaj? Tekma je tekma. Zdaj gol je dal, ne? A vidite? Hotel je ven brcen zato, da bo gol ima začel, pa je falil pa gol dal. Pravila so pravila, 1-0. Ampak oni so jim žogo podarili prej, zato, da je bila pauza. Sodniki nima kaj narediti. Če je ta prav fair play, igralci lahko naredijo to. Poglejte, kaj so naredili. Najprej v prvem poskusu malo slabo. Pa so popravili zadevo. Pa smo spet na 1-1. Pa smo spet na začetku. Tudi v tem hudem tekmovalnem svetu
kjer je treba biti agresiven, dominanten, kjer se nagrajujejo samo tisti, ki so najboljši. Tudi v tem svetu se da biti pošten in se da s poštenostjo veliko dosežiti. To je ena izmed osnovnih stvari, ki bi jih morali vodje, menedžeri, tisti, ki pač vodijo, dojeti in poskušati prenesti naprej. In če poskušamo zaključiti, kaj je zdaj uspeh? Kako zdaj pride do uspeha? Sposodil sem si besede ene ameriške športnice, ki pravi, če ima željo in strast, želja in strast je po psihološko motivacijo. Vizija je znanje, to, kar smo se naučili z leti. Če imaš motivacijo in znanje, ampak nič ne narediš, potem se eden izmed unih, ki v kavarni dela ideje, ampak jih nikoli ne realizira. Sanjači, mimo grede so koristni taki, ampak ti niso speljali projekta. Tim so uni, ki so bolj podjetni, ukradli idejo in so jo do konca speljali. Te se pritožujejo, kako ni perspektive, kako ni nobenih možnosti, kako nimajo službe, ampak služba gor v kavarni ne čaka na vas. Vi morate iti dol, do ljudi, do dela in poiskati službo. Potem imamo tiste, ki imajo vizijo, se pravi, imajo znanje in delajo, sam so poprečni, je ta njihova motivacija taka, poprečna. Te so zelo pomembni, zakaj? Zato, da bojo tisti, ki so nadpoprečni, imeli referenčno skupino. Ha, jaz sem boljši od teh. Ampak mi si pa ne želimo biti poprečni, ne? Imamo take, ki imajo in željo, in strast. So aktivni, ampak nimajo vizije. Stalno mislijo, da so dosegli cilje, ampak vsakič so na koncu nezadovoljeni. Formula uspeha je, se pravi, zato, da smo uspešni, potrebujemo željo, motivacijo, potrebujemo znanje in moramo preiti iz pasivnosti v aktivnost. To je zdaj zelo, zelo preprosto povedano, ne? Ampak ko se pa poskušamo v detalje spraviti, je pa to tako, kot da ste kupili eno sestavljanko, sestavljeno iz 1000 koščkov, škatlo se stresti na mizo in tam je zdaj nastal tak velik kup enih takih mehnih koščkov, zdaj pa gremo zbrati celo žlahto, da bomo sestavili to sliko. Ne? Mamo, očeta, teto, strica, staro mamo, vsi sestavljajo, tisti ne znajo sestaviti. A veste, kaj je bolj preprosto? K sreči ima ta sestavljanka na prvi strani vedno sliko. To sliko postavimo na steno in kar naenkrat ne rabimo več nikakršne pomoči. Samo počasi začnemo sestavljati koščke. In vse, kar moramo narediti, tisti, ki delajo z ljudmi, je, da prvič vzgajamo otroke, da bojo iz tistih muckov zrastli leve. Mimo grede, ne da se kupiti leva. Lev nastane tako, da se uči skozi poskuse, napake, skozi uspehe, tako počasi raste lev. In druga stvar, ki jo moramo narediti, je, da z mladimi ustvarimo sliko. Potem jim pa pustimo, da sami dokončajo zgodbo. Hvala.